Ko slišim besedo gladiator, se najprej spomnim na borbo do smrti. Sem Franci Grajš in prihajam iz Škorpion Gyma Novo mesto. Moji največji uspehi so 3 medalje svetovnih prvenstev, zlata medalja iz svetovnega pokala 2012 in povrstitev v finale Infusion Showa. Moje kvalitete so, da sem glede na višino dosta agilen in eksploziven za svojo kategorijo in da se nikoli ne predam in grem vedno do konca. Priprave na ta dogodek bodo potekale v poustaljenem ritmu. Glavnino pripravo delam v Scorpion Gymu, posebej treniram zraven še boks in pa kondicijo. Priprave bodo trajale 6 tednov, glavni del priprave je že za nami. Zdaj pa pridejo na vrsto specifične priprave, sparingi, piljene tehnike in tako naprej. Na ta dogodek sem se uvrstil skozi kvalifikacije na Ohridu. Tam sem premagal že 2 borca, tako da sem si zaslužil finale. Zmaga na Infusionu bi mi verjetno prinesla kakšno dobro ponudbo za borbe v tujini, za naprej in pa to bi bila prelomnica v moji karieri.